Lado. Na sprejemno mesto je prišla ekipa Rdečega križa. Sprejemno mesto razumel. Ok, kar do reševalcev, gor imajo šotor že postavljajo, kar pa progi, po moje bo najhitrejša za vas, da se peš. Gondolo gre, da? Dobili bodo napotke pri nujni medicinski pomoči oziroma pri zdravniku, ki je v tistem prvem sektorju, ki sem prav razumel. Sicer bo to reševanje potekalo zdaj nekoliko hitreje, kajti višina je le enkrat nižja, je prva kabina. Ljudje notri so še zmerom mirni, tudi po zaslugi te razglasne postaje, ki vsake toliko časa pomirja potnike in pove, da je reševalna akcija v teku. Neformalnem razgovoru povedo vodja Gorske reševalne službe, so neki normativi, Evropa je pripisala določene normative, v takšnem času mirne je treba, da se v stvarno stvarci reševalne stakne prožne kodinske vičnice konča.
avtom visoko plitvo. Mi sicer vsako leto moramo po zakonu opraviti vajo, na kateri tudi mnogi sodelujete, ampak letos je šlo za nekaj več, šlo je za širšo vajo, šlo je za več udeležencev. Iskreno hvala vsem. Veste, da na vas računamo ne samo na vajah, ampak tudi, če bi se res zgodilo, da bi morali reševati iz krožev kabinskih gondol potnike, brez vaše pomoči ne bi šlo. Hvala tudi za posteni Marproma, do zdaj so padle samo super pohvale na vaš račun in to dokazuje, da so vsi skupaj usposobljeni za to, da bi primeru, če bi bilo to potrebno, dobro opravili svojo nalogo v smislu reševanja potnikov iz krožev kabinske. Hvala vam.